Pozdravljeni iz galerije Prešernovih nagrajencev. Tokrat razstavljamo Živka Marušiča. Kot veste, v galeriji Prešernovih nagrajencev razstavljajo tisti, ki so dobili nagrado Prešernovega sklada ali Prešernovo nagrado in imajo tukaj solo razstavo. Živko Marušič je torej dobil nagrado Prešernovega sklada in sicer pred 20 leti. Torej leta 1998 je imel solo razstavo v Moderni galeriji v Ljubljani. In na podlagi te razstave je kasneje torej dobil Prešernovo nagrado oziroma nagrado Prešernovega sklada leta 1999. In po 20 letih, torej moram reči pravzaprav prepričevanja, razstavlja danes tukaj. Torej, Živko Marušič se je pravzaprav sam odločil, da v teh prostorih ne bo postavil velikih slik, torej slik velikih formatov, ampak se je enostavno odločil za risbe. In tako je v bistvu nastala ena zelo intimna razstava, torej pregled, bi lahko rekli celo ena retrospektiva del na papirju. Namreč razstava zajema torej umetnine od leta 1977 in pa vse do danes. Kot sem omenila, gre za dela na papirju v zelo različnih tehnikah. Ja, Marušičevo slikarstvo v teh delih, retrospektiva del na papirju, bi lahko segala še dlje. Ne samo 40 let njegove likovne domiselnosti, ampak 50 let. Tudi v zgodnih, srednjih 70 letih je ustvaril neverjetne risbe. Risbe, ki so bile osnova za slike, večje slike. On sam govori o slikah, ki morajo preseči razprte roke in morajo biti višje od postave. Šele takrat se počuti on v svojem prostoru. Jaz mislim, da je to idealna, skoraj Da Vincijeva formula za sliko. 50 let bi lahko govorili. Ja. No, tu imamo seveda dela, ki so nastajala v zvezkih. Karne. Karne smo dali naslov razstavi in tudi na razstavi so, je vrsta zvezkov, ki jih pač ne moremo obračati, ne moremo jih listati, ne moremo podoživeti vso raznovrstnost Marušičeve slike. Zakaj je raznovrstnost? Osnova te njegove slike je figura. Figura minima, ki ni figura grande. Pa vendar je hkrati minimalna figura, ki je v svojih disproporcijih, zacukih, s tremi, štirimi rokami, z oprsjem, ki se podvoji, potroji, početveri, z nogami, z prerezanim životom, je v bistvu nekaj povsem izvirnega. Ne moremo ga primerjati z italijansko transavantgardo, čeprav se je prav v tem obdobju v bistvu tudi on najbolj uveljavil. Nekateri ga primerjajo s Sandrom Kijo, vendar bi lahko rekli, da izhajata iz istega občutja, ki je takrat prevladovalo za monotono, črno, belo sliko, ki je prevladovala v analitičnem in monokromnem slikarstvu tiste dobe. Ne. Zdaj, figura, kot sem rekel, je minimalna, kajti formati teh risb, del na papirju so skrajno omejeni. Ne. Kolorizem je seveda pomemben. On je izjemni kolorist in sicer mediteranski kolorist. To je mediteranski kolorit,
podvržen osebnemu, intimnemu občutju. Ne? To občutje seveda poveže figure ali v objem, ali v poljub. Znamenite so slike poljuba. Mislim, da je tu ustvarjal na glasbo Stravinskega Le Sacre de Printemps, svetost pomladi. In potem objem, telesni stik, koža, vse to je pomembno pri njemu. V bistvu gre za erotizirane pristope, ne? Erotika, pa tudi čista ljubezen, dilibe, ki je prisotna v vseh filozofemih, od Grkov do danes. Se pravi, ljubezen prevladuje v njegovih delih. Lahko bi rekel tudi bolj grobo, ne? Kajti tudi on zna biti grob, zna biti ironičen, grotesken, čeprav je intimen, čeprav je skoraj realistično, surrealen, manjerist, barok, renesansa, vse to vpliva na njegova dela. Ne? Lahko bi rekel grobo, torej ironično, sexus, nexus, plexus, po znamenitem romanu ameriškega pisatelja. In tu združuje v bistvu dve podobi, moškega in ženskega, največ žensko, v neki osnovi, v nekem dialogu, v nekem sorazmerju. Lahko bi rekel, to je eden. Je eden kot dvojen, trojen, četveren, pomnožen. In vse te figure v bistvu govorijo o ljubezni. No, po razstavi pol, če se sprehodimo, nisem je v bistvu hotela postavljati v tem kronološkem postavitvi, čeprav nekako se to zgodi. Bolj je povezana z temi, ne z motivi, ampak z tehnikami. Ne? Tako da imamo pol eno manjšo sobo, kjer gre predvsem za to svinčnik risbo in te recimo risbe so večinoma tam iz 80-ih. In recimo, če kdo pozna zelo dobro opus od Marušiča, lahko dejansko zelo uživa, saj v vsaki risbi lahko prepozna neko kasnejšo sliko, ki je torej bila recimo ali v moderni na razstavi ali ki je drugje. Tudi zanimivo je pri Marušiču recimo poleg teh njegovih skoraj da nadrealističnih figur, ki so tudi disproporcionalne in tako naprej, je zelo pomembna barva. In njegove barve žarijo zato, ker dodaja vosek. Torej tudi Marušič je začel za to s tehniko, najprej olje in vosek, kasneje pa tudi seveda z pigmenti in vosek, tako da Marušičeva slika nikoli ne bo zbledela, so skoraj tako kot fajumijski portreti, ko tudi sam rad omeni kdaj. In pa tudi zanimivo je pri Marušiču recimo motivi. Njegovi motivi so pravzaprav ponavljajoči se, recimo poljub, ga poznamo že od, ne vem, iz 80-ih pa do danes, a ti motivi niso, se ne ponavljajo v smislu, da so isti ali enaki, ampak enostavno varirajo in tudi s tem pravzaprav včasih dobi neko nadgradnjo, ki jo torej ponavadi v sliki zaključi. Zdaj, podoba njegovih del na papir ni vedno sorazmerna za naslov. Tu pravzaprav prevlada ironija. Ironija, ki jo potem prepoznaš tudi v sami sliki. Čeprav na prvi pogled je slika zelo nedolžna, zelo rahla, spolzna, lahko je... V bistvu je to erotična schizma, jaz to rečem, ne? Ki jo on nadgradi z naslovom. Naslovi so večinoma v italijanščini, zelo duhoviti. Živko je eden največjih humoristov, kar jih poznam. Morda File, morda Branko Gradišnik v svojem času. Vsekakor je Marušič izjemen. Tudi samo ironični humor pri njemu prevlada tako kot osebno, tako tudi na njegovih delih.
Živko Marušič je zelo ekstravaganten, zelo sarkastičen, zelo ironičen. O njem so recimo pisali številni pisci, od Nadje Zgonjik, Brejca, Medveda, Ješa de Negri in tako naprej. Več ali manj, torej enako, gre namreč tudi za to, da njegov karakter se dejansko ga vidiš v njegovih slikah. In je zelo, v bistvu bi lahko rekla, autoironičen pri tem vsem. Je pa tudi odličen pripovedovalec. Mislim, da eden redkih, ki dejansko zna uporabiti ta punchline in te vedno nasmeji do solz, te pa tudi seveda lahko razjezi. Živko Marušič je tudi eden redkih umetnikov, ki je recimo zaključil dve akademiji, torej Akademijo di Belle Arte v Benetkah in pa našo Ljubljansko akademijo, kjer je naredil specialko. Njegovi mentori so bili recimo Janez Bernik in pa Gabriel Stupica, katerega je posebej zelo spoštoval. Nekako je njegov delni vzor. No, po razstavi pol, če se sprehodimo, v tretjem nadstropju so razstavljene risbe, risba Svinčnik iz leta 1977, ki so Marušiču tudi zelo posebej drage. Te risbe recimo so na podlagi, v bistvu bi lahko omenili tudi njegovo diplomsko nalogo z naslovom Fotografija kot osnova za nastanek slike, zato se recimo na teh risbah vidi prvo kot prvo gre za ptičjo perspektivo, kar seveda ni naključje, namreč pri Živkotu Marušiču nikoli ne pride do naključje, vedno je vse dobro premišljeno, tako da pravzaprav gre za motive, ki so bili naslikani iz njegovega balkona, ko je gledal navzdol na ključne mimoidoče. Posebnost pa je recimo ta, kar sem omenila prej fotografijo, da je risba narejena tako, da določeni detalji so zostreni. Torej, kot da bi z fotoaparatom zostril določene detajle in tako je tudi risba torej, narisana v določenih detaljih, da je še bolj natančno zostrena. No, v risbah, ki so izjemno natančno izdelane, tudi kot risar skoraj realističen je Živko magičen. Tudi v teh risbah v bistvu iz določenega obdobja risbe črno-bele, kjer je iznašel dve stvari. Detalj, izostritev detalja, recimo voziček, otroški pa kolo, na tem vozičku je izostreno in v bistvu je to pogled, ne samo naš pogled na to kolo, ampak to kolo prihaja k nam, ne? V bistvu gleda ven v gledalca. Ne? Ta detalj je v bistvu lahko različen, lahko je tudi spolni organ pri dveh ljubimcih, ki ga izostri. Lahko je glava, obraz slučajnega pasanta, ki hodi pod njegovim balkonom. No, to je druga iznajdba, pogled od zgoraj. Pogled od zgoraj je značilen morda z literaturo v določenem obdobju, francosko, Nathalie Sarraut, ampak Živko je to, ta pogled je iznašel na svoj način. Ne? To je pogled od zgoraj, di su in soto in di soto in su. Od zgoraj na vzdol in od zgoraj, od spodaj na vzgor. Se pravi, ni samo pogled, kot ga vidimo na risbi, se pravi, da gledamo ljudi kot nekakšne, ko bi rekel, množico nekakšnih stvorov, ki mrgoli na trotoarju, ampak je tudi pogled teh ljudi na vzgor v slikarja. Zato govorim, da je to pogled ne samo od zgoraj na vzdol, ampak tudi od spodaj na vzgor.